Ali ste že slišali za Burberry? No, če smo iskreni, tudi mi nismo. Leta nazaj jih je bilo veliko. Nadihuje jih glasba. Zato verjamemo, da se zadržuje v tistih koncertnih dvoranah, kjer se igra kvalitetna glasba. Kam pa kam, Buba? No, ne bi preveč hitel, če bi bil ti. Po tej poti prideš do orkestra in če ti je mar za dobro glasbo, ne boš šel drugam. Veš, ni nas več veliko in to zato, ker jih je nekaj odšlo po tej poti v pričakovanju, da nam zaigrajo. In ti ubiraš pot, ki te vodi daleč stran. Sedi, Boba, in naj ti povem v pihalnem orkestru Krško. Sem bil še mali buril in iskal godbeno deželo. Tako kot ti, sem spoznal ljudi, ki so igrali ob reki Savi. Prvič sem jih slišal leta 1957. Jih ni bilo niti 20, a so vseeno igrali. Leta so minila, nekateri so odšli, a drugi so ostali. Leta 1975 je prišel nov dirigent. Če se dobro spomnim, mu je bilo ime Drago. Bil je mlad in motiviran, zato je v orkestru igralo vedno več ljudi. Tekmovali so doma in v tujini in se tako ozlatili. Leta 2004, ko orkester šteje okoli 80 godbenikov, Drago dirigentsko palico pusti in tako je v roke Dejan dobi. Še vedno so najboljši orkester, ki sem jih daj slišal. Zato tu sedim, da take kot si ti ulovim. Mesece pripravljali so se na nov program. Povabili so še plesalce, da orkester na odru ne bo sam. Zvonovi bodo peli in slišal se bo levji glas. In to za vse take, kot sva ti in jaz. Vidiš, Boba, konec je iskanja. Le prisedi in prisluhni. Nekaj sem pozdravil. Bodiva tiho, da jih lahko slišiva.
Thank you.
Leta nazaj, ko mesto pod Sremičem je raslo in tovarna ob Savi zakoreninila svoj prostor, začela se je pisati pravljica. V mestu Krško so živeli junaki. Pisali so svojo zgodovino. Leta 1956 se je odprla nova knjiga. Od tedaj se slišijo zapisane zgodbe mnogih ljudi, katerih cilj je glasba. Prvi, ki se je podpisal v to knjigo, je bil gospod Vladimir Šega. Njegova ideja je ustvarila orkester. Prebudila se je kot majhna, a polna veselja, godba napihala. Na prvem nastopu 27. aprila je igralo 14 godbenikov. Njihovo druženje in dobra volja je pletla niti vse dni. Najbolj takrat, ko padla je noč. Saj veste, ko se stemni. Povem vam zgodbo. Pot jih je vodila v hribe. Močno je snežilo in vsi so vedeli, da se bo nekaj pripetilo. Spoznali so dve dekleti, eno svetlo, drugo temno lasko. Peli sta vsak dan, a godbeniki so ju le gledali in občudovali. Svetlolasa čarovnije je poznala, ustvarjala je sneg, a zgodba se tu še ni končala. Thank you.
vsi imeli sreče v ljubezni. V godbi igral je tudi fant, ki je bil zvonar v videmski cerkvi. Imel je grbo. Morda ravno zaradi tega je njegova zgodba drugačna. Vsako nedeljo, bim bam, bim bam, pojejo zvonovi. Redko sprehajam se po mestu, ljudje me čudno gledajo. Srečam človeka in reče mi, zapusta, ko si v godbi igral, si bil našemljen. Jaz sem se mu le nasmejal. Tedaj priključim se povorki in rajam cel dan. Ozrem se na desno. Jo zagledam. Je drugačna. Nasmehne se mi. Pristopi in zapoje. Kaj je boba si za ples, jaz in ti? Srce zapoje. Najlepši dan v življenju. Polnoč odbije in maske. Teh več ni. Se ne prestraši. Mi roko poda. Pravi, si lep in prijazen. Od kje si doma? Presneti me. Čudno pogledam. Opazim, da fanta ima. Še danes je edina, ki je prijazna bila. Ljubezen sem spoznal, a srce izdal. Thank you.
ti, godbeniki. Živel je fant, mlad, in svojo zgodbo zapisal je tako. Spoznal sem dekle, kar lepotička sem ji rekel, a ona me ni marala. Vedno je brala neke knjige in živela je zgodbe pisanih besed. Dvoril sem ji dneve in dneve, pa sem bil neviden zanjo. Potem pa smo nekega dne igrali zgodbo, tam, na trgu. Prišla je tudi moja lepotička. Plesala je tako, kot sem jaz špilal in vihrala je iz enega mesta na drugo. Ker sem gledal le njo, sem se malo motil. In dirigent je ustavil orkester. Joj, sem bil preglasen. Čudno me je pogledal in se nasmejal. Se je vedel, da sem tisto ta pravo dekle spoznal. Nisem najlepši, nisem bogat. A rekla je, da bo moja samo zato, ker sem muzikant. Thank you.
godbenik je veliko potoval. Odšel je tudi v puščavo, kjer veliko je spoznal. Zapisal je: hodil sem dneve in dneve po tej puščavi in končno našel mesto. Nisem imel veliko denarja, zato sem tudi kaj ukradel. Pa so me prijeli in odpeljali v temnico. Sem mislil, to je zdaj to, konec je z mano. Tedaj sem ob sebi zagledal zemljo prekrito svetilko. Svetleč napis me je premamil. Drgnil sem jo in drgnil. Dim me je omamil. Prikazen mi reče: od strahu ti svetilka iz rok pade, ti pa skočiš v kot in ti dih zastane. Spoznal sem modrega duha. Imaš 3 želje. Razmišljal sem. Razmišljal. Mogoče pa me lahko istiječe odpelje. 1, 2, 3, želja izpolni se ti. Bil sem svoboden. Ta zgodba je dolga, a je mit. Časa ni na pretek. Moramo se glasbi prepustiti. Thank you.
godbi so igrali tudi iz tujih dežel. Pa je trobentač prišel preko luže in zaigral. John je v knjigi besedo za besedo zapisoval. Ker ne maram letal, sem se odpravil z ladjo. Bili smo sami fantje na njej in nekaj dni smo bili pomorščaki. Prišel sem v Krško, kjer nuklearka je že stala. Sem nekaj tam delal, a mi je glasba bolj dišala. V en leto sem pri godbi igral in spoznal sem dekle. Še danes mi ni žal. Bila je temnih las in niti jezika iz tega nisva govorila. Vsi so naju čudno gledali in sva nekaj drugih fantov tudi razjezila. Po enem letu sem moral se vrniti. Solze opasva si brisala in ljubezensko zgodbo podpisala. Lepe spomine imam na tisto mesto in dekle. Vrnil bi se. Jaz. Ponovil bi vse. Še in še. Thank you.
Ja. En sam godbenik ima lahko nešteto zgodb. Enkrat je lahko ujet v puščavi, drugič pa lahko ustvarja in živi v savani. Ja, tudi v savani sem živel. Živel sem med živalmi, bil sem tam toliko časa, da sem videl, da je res lev kralj živali. Ampak to ni mačji kašelj. Na poti sem spoznal majhnega, ljubkega levjega mladiča. Postal sem njegov najboljši prijatelj. Nove poti sva osvojila, pela pesmi in se v naravo zaljubila. Ko stopila sva na najvišjo skalo, je levje oko ljubezen prepoznalo. Zaradi mlade levinje zastal mu je dih in prijatelj se je zapel ljubezenski stih. Moral sem ga pustiti, nisem se smel slepiti. Čez leta in leta je kralj postal, a najnega prijateljstva nikoli izdal. Kaj vse se zgodi, ko sonce vstane in nov svet se rodi?